Bilo Perup, postati izdajalec. Jaz izdajalec, zakaj pa? Zvoril sem Hulk. Pust ga, kaj ti naredil? Pustmo ga. Jaz sem Črni Blisk, veliki poglavan. Bilo Peru izdajalec, hočem njegov skal. Držte ga. Puste me, če šel vam bo. Tako se bo zgodilo vsakim izdajalcem. Govoril sem Hulk. Puste me, neče mi se naredil. Na, tukaj imaš.